Kravico, kar kralju povzroča nemalo skrbi. Enega dne se nagrade pojave vitez, križar, ki zove grajske junake na dvoboj. No, če jih lahko odpelje, če jih premaga in odpelje pred cesto iz gradu, po velikem dvoboju s najboljšim grajskim križarjem, večevalcem, pomaga seveda in pripada izvalcu takrat tudi temu vitezu križarju, kateri lahko odpelje levo pred cesto iz gradu. Skupina Maškar iz Goriče vasi. Tako na letošnjem soprniškem balu tudi pravi vitezi, križari s pravo trtnjavo, grajsko princeso, kraljem in vsem, kar spada zraven. Vodja tega karnevala je Vojkan Petković, ljubitelj prave leskovačke pleskavice. Da vitezi prihajajo s ribance, ni težko uganeti. Se vidite takoj za njimi še fante in dekleta, ki vam kažejo najbolj eminentne stvari, ki jih v ribanci pridelujejo. Torej, suho robo. Obojni položaj, prava predstava.